Če želite metli, si brisalce v vetrobranskega stekla zamenjati. Z vklopljenim kontaktom in ugasnjenim motorjem popolnoma spustite ročico za upravljanje brisalcev, da metlici osvobodite iz pokrova motornega prostora. Dvignite metlico brisalca in pritisnite gumb, ki sprosti metlico. Pri nameščanju metlico potisnite v ročico brisalca vse do sponke. Preden ročico brisalca vetrobranskega stekla znova spustite, se prepričajte, da je metlica trdno pritrjena. Ročico brisalca premaknite nazaj v prvotni položaj.